V soboto 1. februarja je bila v telovadnici osnovne šole Šempeter v Savinjski dolini odigrana izostala oziroma nedokončana tekma 10. kroga 1. državne odbojkarske lige. Prva tekma v začetku decembra lani je bila prekinjena zaradi izpada elektrike. Domača ekipa se je pomerila z letošnjimi pokalnimi prvakinjami Novo KBM Branik iz Maribora. V začetku prvega niza so domačinke zaostajale že z 0:6, a so izid obrnile v svojo korist in na koncu zmagale s 3:2. To je bil šele drugi poraz Mariborčank v ligaškem delu tekmovanja. Pri njih je prvič zaigrala Američanka Tessa Grubbs, ki se jim je pridružila pred kratkim. Prvi niz se je ob dobrem servisu Mariborčank in slabem sprejemu domačink končal z rezultatom 17:25. Igra v drugem nizu je bila bolj izenačena, saj sta se ekipi izmenjevali v vodstvu. Pred odmorom na zahtevo domačega trenerja Bena Božiča so Šempetranke vodile 22:21. Z dobro igro v nadaljevanju so dodali še 3 točke in rezultat v nizih izenačile na 1:1, enako kot na prekinjeni decembrski tekmi. V tretjem nizu so igralke SIP Šempetra vodile 12:9, ko je trener gostujoče ekipe Radovan Gačič zahteval minuto odmora. Sledila je napeta in izenačena končnica, ki so jo bolje izkoristile domačinke in zmagale s 26:24. V četrtem nizu je igra bolje stekla na strani Mariborčank, ki so vse skozi vodile ter na koncu zmagale s 7 točkami prednosti. Skrajšan peti niz je odločal o zmagovalcu. Ta je v celoti pripadel domačinkam, ki so igralke Nove KBM Branik pustile na rezultatu 15:9. Trener domače ekipe Beno Božič je ob koncu pohvalil vse igralke, ki so pokazale veliko borbenost in odločno igro, ki je posledica njihovega trdega dela na treningih.